Uvodoma bi se rad v imenu vodstva slovenske policije zahvalil vsem policistkam in policistom ter ostalim zaposlenim v policiji, ki v teh časih ob svojem rednem delu opravljajo vse dodatne naloge in aktivnosti, povezane s preprečevanjem širjenja nalezljive bolezni. Znaten del teh nalog predstavlja nadzor nad določbami odlokov, ki urejajo posamezne ukrepe za preprečevanje širjenja virusa. Gre predvsem za ukrepe omejitve gibanja, omejitve druženja oziroma zbiranja, omejitve potovanj ter seveda obveznosti nošenja oziroma uporabe zaščitnih mask. Policisti po 24. oktobru, ko smo torej iz PKP-5 dobili zakonsko podlago za ukrepanje, obravnavamo navedene kršitve samostojno in v primeru neupoštevanja zakonitega ukrepa svoje ukrepe, postopke stopnjujemo, da bi dosegli njihovo spoštovanje. Ko pri izvajanju policijskih nalog zaznavamo kršitve, ki so v pristojnosti drugih organov, najpogosteje gre za različne inšpekcijske službe, jih v teh kršitvah seveda obveščamo. Glede policijskih ukrepov ponovno izpostavljamo, da je namen policije, da z najmilejšimi sredstvi in ukrepi doseže zakonito zasledovani cilj, pri čemer policija vedno izhaja tudi iz načela sorazmernosti. Kot boste kasneje videli v grafičnem prikazu, policisti ob zaznanih kršitvah v večji meri kršitelje opozarjajo. Če policisti ocenijo oziroma menijo, da opozorilo ne bo imelo učinka, pa izvedejo seveda represivni ukrep s ciljem spoštovanja ukrepov za preprečevanje širjenja virusa. V največ primerih represivnih ukrepov gre za izrek globe v hitrem postopku z izdajo plačilnega naloga. Kljub stalnemu nadzoru in kar visokim globom, še vedno dnevno zaznavamo veliko kršitev, ne le posameznikov, temveč tudi pravnih oseb ali pa tistih oseb, ki samostojno opravljajo dejavnost. Redno preverjamo vse prijave o nedovoljenem zbiranju oseb v gostinskih lokalih, ki ne smejo obratovati oziroma sprejemati gostov. Te nadzore, kot je bilo že prej predstavljeno, strani zdravstvenega inšpektorata izvajamo tudi z njimi, veliko krat sami, dosti krat pa se pridružimo v nadzorih tudi drugim inšpekcijskim službam. Posamezni primeri kršitev so si več ali manj podobni in sicer se praviloma gostje v lokalu skušajo vključno z osebjem potuhniti, skriti, pritajiti in policisti so na primer v enem primeru na območju Ljubljane nedavno v majhnem skladišču lokala tako odkrili skritih 13 oseb. V tem konkretnem primeru je bilo obravnavanih večje število različnih kršitev. 13 kršitev glede prepovedi zbiranja, 12 oseb ni uporabljalo maske, 3 kršitve glede prehajanja meja med občinami in ena oseba se je do policistov nedostojno vedla. Seveda pa je bil v opisanem primeru tudi zoper gostinca podan predlog za prekrškovni postopek na zdravstveni inšpektorat zaradi kršitve odloka. Torej odloka o začasni prepovedi ponujanja blaga in storitev. V nekem dokaj podobnem primeru blizu Ljubljane pa je gostinec omogočil praznovanje družbi. Po naših informacijah je bilo na začetku tam domnevno 25 oseb, ob prihodu policistov na kraj pa jih je bilo v lokalu še 9, torej dobljenih 9 oseb. Policisti so v lokalu naleteli tudi na polne, zelo obložene mize, pa tudi na takar si je kar vestno zapisoval vso to konzumirano hrano in pijačo. Seveda je po postopkih policija poslala prekrškovne predloge tudi na davčni in tržni inšpektorat zoper gostinca. Pred dnevi je bilo v medijih veliko govora tudi v primeru, ko sta dve osebi na ljubljanskih ulicah nadlegovali in tudi snemali direktorja Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Posnetek pa je bil hkrati predvajan tudi na družabnem omrežju. Lahko pojasnimo, da v opisanem primeru obstajajo razlogi za sum, da je bilo izvršeno tudi kaznivo dejanje, in sicer kaznivo dejanje neupravičeno slikovno snemanje po kazenskem zakoniku, o čemer policisti še zbirajo dodatna obvestila. Ker je eden od kršiteljev, oziroma ker ni eden od kršiteljev med tem dejanjem uporabljal zaščitne maske ali drugega zaščitnega sredstva preko ust ali nosu, policisti zoper njega vodijo tudi prekrškovni postopek zaradi tega, dodatno pa preverjajo tudi obstoj elementov prekrška nasilnega in drznega vedenja po zakonu o varstvu javnega reda in miru. In še prekršek prepovedi zbiranja po zakonu o nalezljivih boleznih.
Še nekaj svežih podatkov o ukrepih policije. Pri včerajšnjem poostrenem nadzoru v Ljubljani, predvsem je bil ta izvajan zaradi napovedi na spletu, da se bo izvedel neprijavljen protestni shod. Kasneje do tega shoda ni prišlo, kljub temu pa so policisti s svojimi aktivnostmi obravnavali 11 kršitev po zakonu o nalezljivih boleznih. V glavnem je šlo v večini primerov za nenošenje mask, tudi v dveh primerih za kršitev prehajanja meja med občinami. Tri kršitve so bile obravnavane po zakonu o proizvodnji in prometu s prepovedanimi drogami, dve kršitvi zakona o javnem redu in miru in ena kršitev zakona o tujcih ter še dodatno tri kršitve zakona o osebni izkaznici. V nadaljevanju si tudi grafično poglejmo nekaj statističnih podatkov o aktivnostih in ukrepih policije za november in za obdobje od marca naprej. Prosim za prvi graf. Ja. Na grafu vidite, da smo policisti v mesecu novembru do danes opravili v poprečju dnevno več kot 2400 nadzorov različnih krajev glede izvajanja oziroma upoštevanja določb vladnih odlokov. Nekatere nadzore smo opravili tudi na podlagi 852 sprejetih prijav o kršitvah odloka, ki jih podajajo občani. Samostojno, torej sami, pa smo ugotovili 6300 kršitev tega le, samo v zadnjem tednu skoraj 2000. Prosim za drugi, ja, hvala lepa, graf. Na grafu vidimo, da smo skupaj samo v novembru izrekli 3647 opozoril in izdali 2663 plačilnih nalogov. Tukaj je dovolj nazorno vidno, da so še vedno opozorila tista, ki so v ospredju, torej se policisti trudijo oceniti težo prekrška in vkolikor ocenijo, da je, da bo opozorilo zaleglo in da bo kršitelj to opozorilo upošteval, se seveda lahko odločijo za izrek opozorila. V večini primerov opisanih kršitev gre seveda za kršitve odloka o prehajanju meje oziroma prehajanju med občanami, kot tudi za nenošenje mask. Že prej, pri prejšnji izvedbi predstavnice zdravstvenega inšpektorata pa skozi vprašanje novinarjev pa je bilo navedenih kar nekaj krajev, kjer se ti nadzori pogosteje izvajajo in to so ravno že omenjena igrišča, parki, torej ta zbirališča, ki so tudi sicer bolj priljubljena in na njih dejansko zaznamovamo več kršitev. V 109 primerih smo o kršitvah obvestili zdravstveni inšpektorat, ker je šlo torej za ostale kršitve, ki niso v naši pristojnosti. Na tretjem grafu vidimo ukrepe po dnevih v novembru. Graf kaže, da je največ kršitev obravnavanih v času vikenda, torej med petkom in nedeljo. Pričakovali bi, da bodo kršitve odlokov v počasnem upadu, vendar se njihovo število dnevno bistveno žal ne spreminja. Radi bi pojasnili tudi ukrepanje v primerih, ko oseba ne upošteva zakonitega ukrepa, torej enostavno je povedano, ko policist od osebe zahteva, da preneha s prekrškom, naj si na primer nadane zaščitno masko na obraz. Če tega oseba ne upošteva, mu policist lahko izreče globo v višini 333 evrov in v takem primeru gre za prekršek po 22. členu zakona o varstvu javnega reda in miru. Tovrstnih kršitev, torej neupoštevanje ukaza policista, je bilo v novembru 31. Če pogledamo naše delo malo širše, torej od marca do danes, oziroma zajeti podatki so do včerajšnjega dne, smo prejeli nekaj več kot 4000 prijav kršitev strani občanov. Torej občani so, ste pozorni in prijavljate, ko zaznate, da se ne spoštujejo omejitveni ukrepi oziroma odloki. Sami pa smo ugotovili več kot 16000 kršitev odlokov in pri tem izrekli skoraj 11000 opozoril. Uvedli smo tudi 136 prekrškovnih postopkov po zakonu o varstvu javnega reda in miru.
ter dodatno zdravstvenemu inšpektoratu odstopili skoraj 8000 predlogov za začetek za uvedbo prekrškovnega postopka. Še nekaj informacij glede prehajanja državne meje, prosim še za naslednji graf. V času od 1. novembra do vključno včeraj je policija izdala 5742 potrdil o napotitvi oseb v karanteno na domu, od tega je bilo 860 oseb mladoletnih. V imenu policije oziroma policistov vsem prebivalcem Slovenije in osebam, ki potujejo preko ozemlja države, ponovno svetujemo, da dosledno spoštujejo vse ukrepe za preprečevanje širjenja virusa, saj bomo le tako zmanjšali njegovo širjenje. Zabave oziroma različna praznovanja naj sedaj počakajo ali pa se izjemoma omejijo zgolj na ožje družinske člane. Pri tem apeliramo tudi na to, da so potovanja res samo tista nujna in neodložljiva, ter da imajo osebe pri sebi dokazila, da izpolnjujejo katero od izjem odlokov, bodi si glede omejitve gibanja ali prehajanja meja. Policija bo ta konec tedna na območju celotne države na avtocestah in hitrih cestah vzpostavila posebne nadzorne točke in na teh točkah se bo izvajal celovit nadzor cestnega prometa, pomeni torej po vseh področjih policijskega dela, od prometne varnosti, ilegalnih migracij, kriminalitete. Hkrati se bo seveda preverjalo tudi namen potovanja udeležencev v prometu oziroma spoštovanje prepovedi gibanja med občinami. Za konec pa še en pomemben poziv. V teh dneh poteka vrsta različnih aktivnosti za obeležitev mednarodnega dneva boja proti nasilju nad ženskami oziroma proti nasilju v družini. V času epidemije je bila ta problematika večkrat izpostavljena in tudi v policiji se zavedamo resnosti situacij, ko so žrtve nasilja še v težjem položaju. Verjetnost izbruha ali stopnjevanja nasilja je večja, po drugi strani pa je možnost prijave ali iskanja ustrezne pomoči otežena. Policijska statistika sicer trenutno še ne izkazuje posebnega odstopanja glede na pretekla leta, vendar kljub temu pozivamo k prijavi nasilja. Poziv je namenjen žrtvam, pa tudi ali pa predvsem tistim, ki za nasilje zvedo, saj bodo lahko s takšnim odgovornim ravnanjem pripomogli k zaustavitvi nasilja. Poudariti je treba, da se policija tudi v času različnih omejevalnih ukrepov odziva na klice oziroma prijave ter izvaja potrebne ukrepe za zaščito žrtev in za obravnavo nasilnežev. Hvala lepa.